Danilo Lokar je bil zdravnik in pisatelj, Prešernov nagrajenec, ki je s svojimi literarnimi deli skupaj z Vinom Pilonom močno kulturno zaznamoval Vipavsko dolino. Rojen je bil 9. maja 1892 v Ajdovščini, umrl pa je 21. julija 1989 v Ljubljani. Pisanje je samo v meni. Samo o tistem lahko pišem, kar je del mene ali moje zavesti, kar me vznemirja, kar pritiska name in kliče po rojstvu. Lokarjev ekspresionistični slog je težak za razumevanje, če se van v njegovo življenjsko in ustvarjalno pot ne poglobimo dovolj. A se mi zdi obenem nujno, da mladi, ki smo kakorkoli vpeti v ajdovski prostor, poznamo lokalne pisatelje. Predstavljajo nam namreč kulturno dediščino. Bili so časi, ko je imel burjo rad. Toplo se je zavil, si povlekel kapo čez uha in zalezel ob nedeljah s fanti po vaseh. Vino ga je kmalo ugrelo in z nočjo je tovarišija silila k dekletom. Fortunat pa je pazil, kako bi se z mrakom izmuznil. Takrat, ko se je vračal, je imel vihro rad in pogovarjal se z njo na glas. Ošteval jo je, vabil in onegavil z njo, kakor hlapec z žrebcem. Bil je šegav in razumevajoč pogovor. Kakšna moč, je rekel, kakšna divjost. Lokarja sem začela brati zanimanjem in v pričakovanju zanimivih vsebin. Glede na to, da prihajam z drugega narečnega območja, mi je dal veliko novega znanja o primorski pokrajini. Spoznala sem veliko novega o primorskih besedah, Vipavski dolini ter Kraški pokrajini. Burja. Že tretji teden v noč in dan. V širokem, zevajočem dimniku nad ognjiščem je žvižgalo, pelo, cvililo, jokalo. A to so bili le umestni presledki. Prevladovalo je drdranje, kakor da drče prevrnjeni vozovi cepljenih drv po pločevinastih rovih. Zmerom je prihajalo in se poslavljalo, kakor na pogonu, a vmes se je sekalo in prehitevalo. To je bila Fortunatova družba. Bil je zavit v suknjo in ponjave in se tiščal v kotu ter zrl čez zapuščeno polje. A nad glavo se ni naveličalo in ga je ogovarjalo. Brati Lokarja je težko. Šele ko sem se bolj poglobil v njegovo življenje, sem ugotovil, da sem pri prvem branju Lokarjevih novel pisateljevo sporočilo razumel v omejeni meri. Zato sem dela bral ponovno in začel raziskovati. Branje Lokarjevega dela me je opomnilo, da je za boljše razumevanje včasih potrebno tudi širše znanje oziroma seznanjenje, če želimo bolje razumeti sporočilnost pisateljev. Na Čopiča nisem osramotil. Tudi ni Čopič osramotil mene. Ne pero, ne svinčnik se nista v mojih rokah ponesnažila. Ostali so snažni, sam sem ostal snažen. Spoštovanja nismo drug do drugega zgubili. Čopič in človek. Ne, ne, se je otepal. Jaz sem le rokodelec, sem le obrtnik, nisem umetnik. Nagovorila me je Lokarjeva novela Grenka osmina. Avtor v njej popisuje pretekle dogodke in čustva povezana z njimi. Ta so pogosto težka in temačna, a vključuje tudi lepe spomine, ki jih opisuje doživeto in idilično. Tako da lahko bralci začutijo toplino, ki jo je v določenih trenutkih svojega življenja sam doživljal. Sonce, ki je plezalo nad vzhodnimi vrhovi vse više in tudi hitreje, se je kakor mešalo in pogovarjalo z jutranjimi sapicami na vrtu in sam sem se obrnil. Ali odhaja zadaj za graščinskimi starimi zidovi oprezujoča, še zmerom se mu deča črna halja noči? Ni je bilo več. Ne, jutro je že davno zažvižgalo zlatim bičem in hiho hihot, jutro je bilo gospodar na gostilniškem vrtu s svetlimi mizicami in aluminijastimi, cevnimi nogami stolic, bilo je gospodar nad lipami in pod kostanji.